Lep pozdrav vsem ljubiteljem borilnih veščin na kanalu Fighter C. Danes mi je veliko veselje, da lahko ob sebi pozdravim nekdanjega svetovnega evropskega prvaka, odličnega tekmovalca v tekvondoju in kickboksu. Danes pa izjemnega trenerja, učitelja. Ob meni je Grega Rudolf. Grega, zdravo. Zdravo, zdravo. Evo, da začnemo najprej pri tvojih začetkih. Začel si kot tekvondoist, kot verjetno mlad fant. Ja, začetki segajo tam, bom rekel, iz mojega tretjega razreda. To so takrat na 9., 10. leta. Zdaj so to malo spremenili za skupaj. Začel sem takrat pri Tomažu Baradi. Bom rekel, kot priporočilo sem prišel k njemu. Začel probo, se takrat zaluva. Začel trenirati. To so bili nekako moji začetki. Pol se vsi vsa leta, vse veščine naprej, so pa pol dodajali. Ampak začetki so začeli tam tretji razred, konc tretjega razreda, pa pol dalje. Se pravi, tekvondo ti je dal in seveda Tomaž in vsi tvoji učitelji, ki so bili takrat, so ti dali eno dobro popotnico za nadalje. Ja, seveda. Tomaž je bil takrat prvi. Govorimo o Baradi, seveda. Tomaž je bil takrat prvi, ko je začel, bom rekel, tak promocijsko z temi borilnimi veščinami, sploh s tekvondojem v Sloveniji. Sama veščina mi je bila zelo zanimiva, sama zgodovina, ki je bila takrat, bom rekel, predstavljena, mi je bila zanimiva. Govorimo o teh polaganju pasov, mojsterski pas, črni pas, kot otrok vedno hrepeniš, da boš imel črni pas in te stvari, ne. Teda ja, takrat so mi, bom rekel, dali te veščine in pa ta, pa ne veščina kot sama, tak sama, ampak te stvari so mi dali, življenjske so mi dali toliko vnaprej, scepli to v glavo notri, da smo pol, sem se nekako, bom rekel, ja, zatrapal v ta šport in še zan danes ga v bistvu, ne v taki meri, bolj v kickboksu, ampak v taki meri ga še vedno učim dalje. Se pravi, bil si tekmovalec v, najprej v tekvondojo, verzija ITF, zato ker sta dve verziji. Ja, ja, ja. V ITF-u, tu si bil evropski, svetovni prvak, res, reprezentant. Ja, vse od naštetega, hvala Bogu. Ja, bistvo je bilo tako, da sem od tekvondoja, se pravim, tekvondo imam od svojega tretjega razreda naprej, torej mojega 10., 9. leta naprej. Kar hitro sem dosegal pol že te državna prvenstva, pol mladinska oziroma mladinec in pol kasneje tudi član. Pol sem kar hitro začel posegati po teh mednarodnih tekmovanjih, tudi medalje. Pol pa seveda dalje evropska svetovna prvenstva, kar posledično prinese pol tudi reprezentanca oziroma to, kar pač spada zraven. Pol pa 2009 je bilo prvič, mislim, da je bil 2009, malo sem številka mi skregan, ampak mislim, da je bilo 2009 Benidorm, evropski prvak, pa pol 2011 drugič evropski prvak, to je bilo Slovaška, Bratislava, pa pol Nova Zelandija, Wellington, svetovni prvak. Čestitke. Hvala. Nekoliko kasneje, oziroma skoraj vzporedno, pa si se začel ukvarjati tudi z kickboksom. Ja, res je spet posledica Tomaža Barade, ker je tekvando kot sam začel kot predstavitveno, je začel on s tekvandojem, pol kasneje sinhrono še s kickboksom in pač seveda mi učenci zraven z njim skupaj, tako da sem pol kar hitro sem začel spet se ne spolni toliko okolite tega, smo začeli tudi s kickboksom, ampak isto, po istem postopku, tekvando, kickboks, sinhrono eno s drugim, seveda so male malenkosti so med tema veščinama skupaj, ampak ja, eno pa drugo smo začeli, kar eno s drugim smo začeli kar hitro voziti skupaj, tako da zdaj, koliko časa je od tega, ta razmik časovni, se ne spomnim, ampak kar hitro smo začeli s kickboksom tudi, s tem light kontaktom. Daj mi pa povej, light kontakt, to sem te ravno hotel vprašati. Light kontakt, ali je bil tudi, ne vem, semi takrat še? Ja, kaj ti je bilo odgovarjalo? Tudi semi smo imeli, zdaj, to v bistvu point fighting. Semi kot semi sam sem ga tudi pač spet posledica učitelov, ki so nam pač zelo toplo priporočali, že zaradi točk in pa videnja same borbe, ki se lahko točka zadane.
sem tudi tam tekmoval, sicer nisem bil največji pristaš teh borb, ampak tudi to sem tekmoval, ne sicer tako dolgo, ampak smo tudi tekmovali takratni, tako sem rekla, point fighting, oziroma semikontakt. Takrat še semikontakt. Zdaj pa, če te vprašam, kaj ti je bliže, čeprav bom rekel ITF, tekvondo pa kickboks, ta sta zelo, zelo podobna si, ne? Tukaj so moče čist male razlike, ampak kje si raje tekmoval? Ja, začetek tekvondo. Zakaj? Zato iz enostavnega razloga, ker je bila pač ena runda manj. Je bilo 2x2, je bilo 2x2 minuti, medtem ko v kickboksu je bilo 3x2. Ta tretja runda se je kar fejst poznala na kondiciji, takrat bom rekel, da sem bolj kot ne rad tekmal v tekvando, pol pa definitivno kickboks. Ampak to govorimo pol, ko sem bil že član. Že člani. Zdaj pa, če mogoče samo na hitro pomema razlike med tekmovanji v ITF-u pa v kickboksu, v pravilih. Ne? Zdaj v tekvandoju so dovoljeni samo direkti. Ne? Kako je pa v kickboksu? Tako, kot si že rekel, v tekvando je odročna tehnika dovoljena samo kot direkt tehnika, medtem kot je v kickboksu vsa boks tehnika, torej kroše aplikati zraven, tudi klinčiranje, seveda ne obešanje, dodatna runda, torej tretja runda zraven. Pol pa so kar podobne, bom rekel, pravila z enimi pa drugimi. Ne? Drugače pa to je to nekako, bom rekel generalno, kar moramo pozeti iz teh borb, je to dvoje nekako najbolj. Ne? Rezultati mogoče? V kickboksu? Ja, to bom rekel tak, malo sem zdaj malo z grenkim priokusom, to rečem. Vedno sem prišel, bom rekel, na ta prvo oziroma drugo stopničko sem vedno, bom rekel, sem lahko kolebo, ki bom, ne, malo čudna beseda kolebo, ne, mogel sem vedno odločiti, pa sem se, ampak kickboks je vedno bil, da sem vedno sem prišel v finale. Finale, ali je to bil kick light, ali je to bil light kontakt, vedno sem prišel v finale in vedno, ali je bila poškodba, ali pa je bil dejansko poraz, sem zgubil, da sem vedno bil vice evropski oziroma pač. Kar se temu da, ne. Svetovni prvak, mislim, na svetovnem prvenstvu sem bil tretji, drugač pa kot evropsko prvenstvo sem bil drugi. Pa to kar parkrat. Ko si zaključil športno kariero, se pravi tekmovalca, pa si se odločil v enem momentu, da greš pa eno svojo pot, nabil si svoj klub, od tega je zdaj koliko, če mogoče tako se poskušaš? Spet so pri tej številka, ja. Začel sem kar hitro, ko sem še tekmoval, sem tudi treniral druge. Mislim, da od tega za enih 12-13 let, tu nekaj, tu smo nekaj časovno, smo tu pred 12-13 leti, sem začel tudi poučevati. Kak sem začel poučevati? Zgolj gola teorija, zdaj da nauči me nekaj, čisto tako je bilo. Nič ni bilo zdaj, da bi bilo interes za služka. Takrat z moj dober prijatelj oziroma sošolec se je vpisal v Tacen, v policijsko šolo, da nauči me nekaj, kaj da ne naučim. Pa da nauči me, da me jaz nekaj znam udariti. Jaz se tam prijem, jaz nič ne znam ruda udariti. Se je gole, samo obramba, nekaj vem, ampak ne vem pa, zdaj kaj dosti, lako te nekaj naučim. Pa daj naučim, jaz sem namest nekaj znal vdariti. In tako sem jaz začela. Te sem jaz prišel do Tomaža, sem rekel, Tomaž, je možno tukaj pri tebi, da mi dva mama en svoj prostor, katerega ga lahko učim. Je rekel, seveda, lahko proba in tako sem jaz začela. Pol pa, dober glas je že da je to vas, prišel drugi, prišel tretji. In pol iz dveh, treh, bom rekel, teh privatnih strank smo pol naredili eno tako mini skupino, katera se pač razvila v veliko skupino, iz te velike skupine še pol podgrupe in in zadeva je raste še in danes. In smo tukaj. In ste tukaj. Pardon. Zdaj pa še ime. Mix Fight. Daj na to malo povej. Spet zelo podobno, ko smo bila na prejšnjem vprašanju. Mix Fight iz enostavnega razloga. Začeli smo tam pri Tomažu. Nismo dobili drugega prostora. Tam smo začeli. Imeli so slikanje za koledar. Žena od Tomaža, torej Bianca, je rekla meni, Grega, dali te bomo gor na, oziroma tvojo skupino bomo dali gor na koledar, povej mi, kako bomo mi pojmenovali spoh tebe. Dobro,
Ruda tim je že dovolj, ne? Samo kaj Ruda tim dela, kaj ga naj poimenujemo. In pol po enem tem kratkem razmisleku, vse ko mix fight. Ok. In tak je v bistvu gola teorija tega Ruda tim mix fighta je čist nastala na neki osnovni bazi in to je to. Se pravi čisto slučajno. Nima pa to nobene veze z recimo mešanimi borilnimi višinami, takih, ko jih poznamo, recimo parterne tehnike, greplinga, tega. Vse to je največji problem. Dosti krat, sploh še zdaj, ko pa se objavlja Ruda tim mix fight, ko pridejo nove stranke, vpraša parter, ja, ne, ne. Vlačenje po tleh, ja, ne, ne. Samo stand-up. Tada nič nima z samim parterom veze oziroma s kako roko borba oziroma karkoli drugega, nič. Z dobeni preprijemi, nič, torej stand-up kot K1 oziroma low kick varianta oziroma kickbox, to je to. Se pravi, to je to. Zdaj pa, da še te eno stvar vprašam. Tvoji, recimo, člani, ko prihajajo, zdaj vem, da treniraš tudi tekmovalce, recimo tiste, ki se pripravljajo za tekmovanje, kaj pa tudi začetnike, vem, da imaš skupine deklet, ne vem, kot karkoli, kot rekreacijo. K čemu se nagibaš? Ali jih učiš recimo samo osnovnih nekih tehnik, recimo kickboksa, ali na začetku rečeš, gledajte, mi bomo delali najprej kot veščino, kot tekvondo, da se bote naučili pravilnih obramb, blokad, udarcev? Ja, vedno moraš poslušati skupino oziroma privat stranko, kakorkoli se temu reče. Tako da, zelo različno. Se pravim, ali imaš tekmovalca, ali imaš rekreativca. Vedno moraš dati to težo, moraš znati nekako tehtati in pol videti. Ne. Zdaj, seveda enim interes dan danes po teh filmih gledati spinning kike oziroma krožne, pa jim daš možnost, da se naučijo in pokažeš. Spet drugi, ne, jaz tega ne bi delal to. Jaz sem že sem se malo oddelati, narediti svoje in to je to. Tako da iz tega razloga, se pravim, zelo različno. Dam jim neko osnovo, ali jim dam neki profesionalizem skozi udarce, skozi tehniko, zelo različno. Pač mešano. Čist po izbiri. Imaš kako skupino, recimo, v kateri delate izključno tekvondo, da imaš, da ste v kimonah, ker zdaj vem, recimo te kickboksi so ali ne vem, v teh spodnjih delih hlačih ali pa kratkih, ali pa dobok je recimo kot kimono, ja, ne? Ne, v bistvu nimam, zato ker v bistvu, ko sem začel poučevati, že ko sem se odločil tam od prvi svoj klub oziroma, ko bom začel učiti, ko bom delil znanje ali tako na mlajše kot na starejše, sem nekaj nemam delo tekvondoa. Pa to ne zdaj temelji na tem, da sem kaj jezen zdaj na tekvando oziroma da mi ni, ampak čist bazo sem rekel, da bi rad delal kickboks. Ki se pa tekvando pojavi v večji meri kot pri vseh drugih skupinah, je pa to kickboks za otroke. Zakaj? Zato, ker tekvando kot sam je veščina, ki bolj temelji na sami nožni tehnik, bolj kot na ročni, seveda. Ne? In pol sem začel bolj temeljiti na te nožne tehniki, glih iz tega razloga, da sem dal kickboks za otroke z samimi začetnimi koraki tekvandoa. Kaj hočem povedati, je samo to, da je ta nožna tehnika, katera je zelo v veliki meri prisotna v tekvandoa, sem jo dodal tudi v kickboks. To pa je v bistvu vse, kaj je od tekvandoa. Tudi v drugih skupinah imam, ampak ne toliko bolje, bom rekel, ta kickboks K1 verzija, kot pa tekvando. Pri otrocih pa, bom rekel, tako, da smo nekje na 50-50 oziroma smo tu nekje, da jih učim in tekvando in kickboks, so pa oblečeni v svoja oblačila, torej kratke hlače, kratka majčka, torej nijamo dobenih doboko oziroma kimon. Kimon. Daj mi pa samo še to povej, poimenovanja udarcev pa to imaš recimo tak po kickboksersko, se pravi, ne vem, direktni udarci, ali imaš recimo po ne vem, po tekvondojevsko, recimo za otroke, govorim zdaj, recimo, ne vem, upchagi, dičagi, ne vem, ali na kak način jih zdaj to, ali so sama tamo, imena. Ali puški, ja, kak, na kak način ja, zdaj zelo to? Dobro, zelo dobro vprašanje, ker obojih učim, čisto tako hočem, da vejo iz obeh veščin, bom rekel, imena udarca. Tudi, ko rečem sidekick, rečem jobčagi, ko rečem puškik, rečem upčagi, ne. Direkt je tak direkt, vse ostalo pa pač tudi, ko rečem krožni oziroma rečem bandalčagi, vedno povem in tu jih učim in tudi želim, da te stvari vejo, ker ne da bo kdaj življenju, kdaj kasneje tudi potrebovali, ampak mislim, da tudi moja naloga je, da jih učim to, kar sem jaz časih znal oziroma kje sem bil najboljše.
Imajo pa možnost tudi pri tebi, recimo kot veščina, tudi kaj polagati? Kakje pasove, ali tukaj izključno kickboks? Izključno kickboks, se pravi, že ko sem začel, sem se odločil, mislim, sem vedel, v kaj se spuščam. Ker če ne otehtam v svoji glavi, da učim samo tekvando, pol avtomatsko ne morem od njih zahtevati, da polagamo pasove. Torej tekvando kot sam, kot polaganje pasov, teda sem tu dal na stran te kate oziroma forme, kakorkoli, teda imamo samo kickboks, tudi v kickboksu so pasovi seveda, ampak ne, tu ni, tu imamo go samo kot tehniko samo in pač borba kot borba samo oziroma tekmovanje. Aha, glede, ravno zdaj, ko si omenil, v kickboksu so tudi pasovi. Za marsikoga je to neznanka. Se pravi, tudi za mene velika nestanka. Ja, se pravi, ker tukaj vem, da so se pojavili pasovi, se pravi, tudi neko znanje lahko prideš do mojstrskega naziva tudi v kickboksu. Ja, zdaj, če bom zelo direktno pa iskren, nikoli se nisem poglabljal, ker v bistvu me niti ni zanimalo nikoli, kak je s temi pasovi v kickboksu, niti kaj je točno potrebno narediti, s kako tehniko se osvoji ta pas, tada iskreno ne vem točno, kak je, ker tudi v Sloveniji je zelo malo kickbokserov, govorim zelo malo, kateri polagajo pasove. Ali je to neznanka, ali pa je to... spet na interes. Večina je verjetno to tekmovalni šport, pa kickboks grejo zgolj ja, tisti, rekel, ki rajše tekmujejo. Ni toliko veščina, bolje ne, kot nima šport. Neke zgodovine ta kickboks. Ne. Se pravim, pri tekmando, kak se da kimona gor, se da zaveže pas. Pri kickboks tega ni. Mislim, po večini ni. Se da gor tale njiho, oziroma naš dobok, se da kratka hlača, kratka majca, oziroma dolge hlače, kratka majca. In to je to. Že v štartu damo vedeti, da ni to veščina. Je bolj kot šport. Kaj pa prihodnost? Prihodnost tukaj smo, tu je moja prihodnost, oziroma tu bi želel, da je moja prihodnost, da se to nekaj dalje. Bom rekel, da se zakorenili smo se že. Da delamo to, da delam dalje to, oziroma da delamo dalje to, kar sem delal do zdaj, torej, da učim pod mladek, starejše, punce, kakorkoli, individualne stvari. To, da učim to, kar sem Tukaj sem se jaz naučil. Imaš mogoče kako željo, da bi kateri od tvojih učencev bil posegel po kakih ja, rezultatih? Seveda. Vse glih, zdaj prihaja 2023, zdaj smo imeli malo problem z tem, s to korono. Ogromno tekmovanje odpadlo glih na podlagi tega, ampak tak sam kot sam bi valjda želel, da imam svoj podmladek oziroma svoje učence, tiste, kateri bo lahko bolj prenašali tudi mogoče oni na kjere druge. Tako da, ja, seveda, zdaj začenjamo s tekmovanji z februarom in pol dalje. Kje vas najdejo? Tukaj, tu smo v Melju, Predilniška ulica 2, kjer je to bolj neznana oziroma znana lokacija, bivša PIK hala, po moje bomo mi dva pol vedla, ko pa jaz sam, ne. Časi je to bilo šivanje oziroma je to bila proizvodnja samega šivanja. Tukaj so pol to naredili, bom rekel, remont, so šli ven, ostala prazna hala, pripravili mi za borilne veščine. To je to, v Melju smo na Predilniški 2. Drugače vse in še več imamo pol na Google oziroma imamo na naši spletni strani rudatim.si. Imaš pa tudi individualne treninge. Ja, individualnih treningov bom rekel, s tem sem začel in s tem že zdaj ukvarjam. Tu bom rekel, je nekak največ potencijala, pa ne kot potencijala, ampak bom rekel, največ zanimanja. Spet drugi so radi v skupinah, spet tretji radi, bom rekel, kombinira individualni trening z skupino skupaj, ampak ja, individualni trening imam nekako največ, ali pa individualni skupin. Torej, govorimo o 3-4 ljudeh, kateri se skupaj dajo in rečejo, gledaj, jaz ne bil sam, daj, dopoldanska ura mi gre skozi, zato ker popoldne delamo, ali pa imajo dve smeni, dva urnika. In ja, tukaj individualne skupine oziroma treningi jih manj kar nekaj, tada sem zelo zadovoljen, moram potrkati. Grega, hvala. Hvala.